Včeraj zvečer ob 20:31 uri, če sem čisto konkreten, sem dobil na službeno pošto sporočilo, sicer odprto pismo županu in občinskemu svetu mestne občine Krško zaradi nestrinjanja z gradnjo obrata Sinteza 2 Krke d.d. v Krškem, katerega podpisnika sta v bistvu dve osebi, in sicer Tajana Dvoršek, predsednica mestne četrti Krško, s svetom mestne četrti Krško in pa civilna inicijativa Vidim Stara vas. Jaz sem to obvestilo v bistvu videl že, bom lahko rekel, iz javnih medijev, iz vašega medija 6 minut prej, tako da sem ga v bistvu preletel in kot takšen ga lahko rečem, da sem seznanjen z težavami, s katerimi se soočajo naše občanke in občani, predvsem na levem bregu Save. Jaz lahko rečem, da smo kot mestna občina Krško na podlagi že predhodnih pobud iz preteklih obdobij 3.4.2023 na sestanek povabil predsednika uprave in direktorja gospoda Jožeta Colariča, s katerim smo dorekli nekatere zadeve, ki bodo bolj jasni konec poletja in s katerimi so bili tudi seznanjeni tako mestna četrt Krško, kako tudi civilna inicijativa. Tako da sem malenkostno bil presenečen, da sem to izvedel iz medijev. Vsekakor bomo pa sledili oziroma preučili vsebino tega pisma podrobno. V tem času kratkem nisem uspel. S njim bom tudi seveda seznanil podrobno oziroma bo tema obravnave občinskega sveta. Zdaj, ali bo to na tej prvi seji 21.9. ali potem na naslednji, ta moment ne vem, zaradi obširnosti samega dnevnega reda. In to je to, kar lahko v tem momentu rečem glede tega pisma.